Danes mineva 17 dni od izbruha koronavirusa v Metliki. Eno od žarišč, zdravstveni dom, je sanirano v celoti. Notri so zdaj ekipe, ki so bile trikrat zapored negativne na testu, torej se zdravstvena nega za naše občane izvaja, sicer v omejenem obsegu, določena omejitve še zmeraj veljajo. Še vedno pa imajo težave v drugem žarišču, v domu starejših občanov, kjer so sprejeli nekaj novih ukrepov. Sposobili so enoto, ki je povsem ločena od ostalega dela, tako da imajo izolacijo. V komendo so tako preselili 16 stanovalcev, ki kažejo simptome prehladnih obolenj. V prihodnjih dneh jih bodo testirali in rezultatom primerno ukrepali, dodaja župan. Ocenjujemo, da ti, ki zdaj ne kažejo nekih simptomov, da tudi ne bojo več zboleli, to je velika večina stanovalcev. Da bi jim olajšali bivanje v domu, jim bodo v prihodnjih dneh omogočili video povezavo s svojci, s pomočjo prostovoljcev pa tudi dostop do svežega zraka. Ob tem pa morajo razbremeniti zaposlene v domu, ki delajo 12 ur na dan. Mislim, da v naslednjih dnevih bo šli zopet na 8-urni delovnik ali pa na kakšen drugačen prilagojen način dela. Določen kader se dobiva sedaj po drugih ustanovah, kjer niso tako obremenjeni, tako da se bo tudi zdravstvena nega lahko nemoteno izvajala. Za vse drugo pa bodo poskrbeli prostovoljci, ki jih v Metliki ne primanjkuje. Imamo ponudbe tudi iz drugih krajev, konkretno iz Novega mesta nekaj in zaenkrat nam prostovoljcev ne primanjkuje. Apeliramo pa res, da kdorkoli od prostovoljcev ima kakšno zdravstveno medicinsko izobrazbo, da bomo še toliko bolj veseli njihove pomoči. Na pomoč pa so že priskočila tudi nekatera tekstilna podjetja v Metliki, ki so z današnjim dnem začela z izdelavo zaščitne opreme. Pravi Zevnik, ki poudarja, da že 10 dni izven doma starejših občanov v Metliki nimajo potrjenega primera koronavirusa. Tako da ocenjujemo, da smo zaustavili, kar pa ne pomeni, da lahko jutri ne dobimo kakšen nov primer, ki je prišel sekundarno od kjerkoli drugje. Zato je pomembno še naprej dosledno upoštevati ukrepe, dodaja metliški župan.